Zdaj nekako v tem obdobju vsi čutimo, da nekako v družbi, v človeštvu, na planetu pač si vsi želimo neke spremembe, dejansko morajo priti, ampak ker smo mi kreatori, pa ker se kreacija začne recimo najprej z neko idejo, z vizijo, kako recimo ti vidiš, če sva mogoče lahko še malo zasanjane, to vizijo te nove zemlje, recimo, ki naj bi jo recimo gradili v prihodnje, začnemo zdaj. Kako bi živeli ljudje, recimo, po tvoje v novi zemlji? Kako lepo vprašanje. Noben mi to lepih vprašanj ne zastavlja. Jaz vidim rešitev v tem, da se spomnimo svojih korenin. Jaz vidim rešitev v skupnostih. Uh-huh. Vidim rešitev v spoštovanju narave, spoštovanju zakonov narave, uh-huh. spoštovanju človeka. Uh-huh. In v povezovanju ljudi, ki bodo prepoznali svetost življenja. Vem, da se sliši zelo tako, da sem zdaj ne prižnice, zdaj dosti. In da bo samo še nekdo malo pokadil s tisto kadilno bosveljo. Ja, ne, to bi pasalo. Ja, ampak jaz ne mislim zdaj v neki, bom rekla, prenapetosti uh-huh. to, ne? Ja, ja, ja. Kot pridigarstvo, uh-huh. ne? Ampak svetost življenja v temu, da vendarle sem jaz lahko jutri mrtva. Uh-huh. Sosedi lahko mrtvi, ja. Da bi vsi prepoznali, uh-huh. Ker vse te vere, vse to, kar se dogaja, jaz imam za tega, se zavedam vsega negativnega, ampak recimo res pri maši katoliški, podajmo si roke. Ja, jaz si mislim, dajmo si podati roke. Pa ne sam tam, ker če bi si jih tudi v štrcuni, pa če bi si jih tudi v podjetju, ampak en zelo mi je všeč, no, ne, to je en tak svečan trenutek, podajmo si roke in ti res, človeškemu bitju podaš roko. Ampak ker je ta, ali pa če rečeš nekomu pranam, Hari Om, mislim, pozdravljam ne človeka v tebi, svetlobo v tebi, ne? Dušo. Ampak, ali pa drugi, ne vem, s kim iz noski, se ne vem kaj, ampak, da bi znal, in tukaj jaz vidim svetost življenja v tem smislu, a bo znal vsaki sebe potegniti tega, dejmo se imeti fajn, dejmo se imeti dober, dejmo pomagati drugim. Ne vem, mene je toliko pretresla ta zgodba, to sem tudi, ko sem vodila jogo na zadnji dan leta 2020 in na prvi dan leta 2021, brezplačno seveda, imam trikrat na teden jogo, brezplačno, ja. Okay. Ampak, to me tukaj pretrese ta zgodba, ko je ena mati izgubila otroka in seveda to bila, ne, sploh ne smem pomisliti, aha. taka grozljiva žalost in je ona šla k Budi. Uh-huh. Kaj se mi je zgodil, ne, jaz to tako trpljenje in je on rekel, seveda razumem te. To je res grozljivo trpljenje. Zdaj pa pojdi po svetu, uh-huh. to je tvoja naloga, pač to je malo azijski uh-huh. model, ampak jaz se ukvarjam z jogo, to ja. Učitelj da nalogo. In reče, prinesi mi zrno riža aha. od družine, ki ne trpi. In po enem letu pride nazaj in nima tega zrna riža, ker je trkala aha. na vrata. A mi, samo zrno riža mi dajte. Buda mi je rekel, dajte mi zrno riža, če ne trpite. Ne? Uh-huh. In se mi zdi to, vsak na svoj način trpi, a si lahko podamo roke. Uh-huh. In se mi zdi, da pač s to psihološko manipulacijo potem določenih klik na oblasti, je pa potem, ker če bi se mi podali roke potem in če mi prepoznamo bolečino drugega in če drugi vidi človeka v nas, jaz mislim, da je to začetek in konc vsega. No? In dokler ti ne prepoznaš tega v sebi in v drugemu, mislim, da ne more biti te nove zemlje. Ne? Ja. Ker ta zemlja je že stara in ima že ta znanja. In jaz ne bi želela nove zemlje, želim to zemljo. In mislim, da so ta znanja že bila
mogoče v določenih obdobjih več, mogoče v določenih obdobjih manj, ampak ravno to, da se boji človek so človeka. Zakaj? Ja. Ker se človek pusti zmanipulirati. S čim? Da ni človek. Vse se vrne samo na to točko. Mm. To pomeni človečnost, pa da vidimo drug drugega, ne? Pa bo in da si pripravljen. Različni smo. Mm. Ne vem. Sprejemali. En je to, en je kristjan, en je musliman, en je vegan, en je vegetarijanc, en je presnojedec, en je tretji, en je drugo. Ampak, a sva človeka? Mm. Ali imaš v srcu, v duši potrebo, da mi želiš dobro in jaz želim tebi dobro in si ne bova zanalašč nagajala, ampak v hudi uri si bova pomagala. Mm. Samo to. Mm. In bila srečna drug za drugega, da vsak najde svojo pot, kakršnakoli že ta je. A ne? In predvsem, da to izvira iz nas, ne? Da to multinacionalke, korporacije, ki desetletja zastrupljajo, povzročajo vojne, da so one tiste, ki so vplivali na te. Mm. To bi res prosila, če lahko ne. Če lahko nekaj odlično istočišče, istočnica za konc. Tako da, Katarina, jaz se ti zahvaljujem. Bova še kaj ponovila, a ne? Ja, super!